V čast in privilegij mi je, da sem lahko danes pred pomembnim skupom arhitektov, ki se ukvarjajo z problematiko naših zgradb. Vendar vsi vemo, tisti, ki sodelujemo v procesu gradnje, da se veliko stvari, ki jih naredimo danes, ne želimo, da bi se ponovile jutri. Imamo napake, iz katerih se učimo, zdaj pa nekaj je tukaj naprej, kateri je naprej? Ja, tukaj je tale tipka za naprej, s tem, da se ga potem lahko tako tudi nazaj. Ok, vedno, hvala. Ja, ta je ta sodobna tehnologija, če vsega ne poznaš, ne poznaš nič. Želimo, da tisto, kar enkrat naredimo narobe, da poskušamo vsi videti, kako bi lahko tisto, kar smo mi naredili narobe, koristili tudi drugim. Zagotovo poznate zgradbo, ki je na fotografiji. Problem, ki ga vidimo tukaj, se pravi ta vodna površina, ki je sicer iz arhitektonskega vidika nekaj čudovitega, ko poskušamo to obravnavati iz vidika klimatizacije in prezračevanja in pa vlage, ki se v tem sprošča, je to lahko nekaj zelo drugega. Strnjeno naselje, ki ga lahko uresničimo in poskušamo optimirati postavitev sistemov za pripravo hladilnih energentov, lahko povzroči na koncu izjemno veliko glavobola pri hrupu. Izjemno čudovita zasnova, tudi sodobne tehnologije, ki lahko ravno z refleksijo sončnega sevanja pripomore k temu, da je osnovna zgradba bistveno bolj obremenjena, kot bi bila sicer. Ali morda problem odpiranja oken pri visoke zgradbi ali poskusa naravnega hlajenja tako visokega objekta, kjer lahko računamo naravno konvekcijo, morda pa ob tem pozabimo, da se zgradba nahaja v področju, kjer je veliko smoga. Vse to govori o tem, da se to, kar smo že danes tudi slišali, želimo lotiti reševanja problema, ki bo spoštoval kontekst problema. In v arhitekturi oziroma v gradbeništvu je veliko, veliko te problematike. Poskušamo to problematiko konvergirati v energetski koncept objekta. Pri današnji analizi zgrad, ne glede na to, kakšne so, bomo hitro ugotovili, da je energetika in energija v zgradbi ena izjemno pomembna komponenta. Zavedamo se danes iz večjih vidikov, prvič iz vidika denarja, koliko nas stane obratovanje zgradbe, drugič pa še iz vidika vpliva na okolje, kakšen CO2 vtis bo imela naša zgradba. In snovanje energetskega koncepta kot odgovor na to, da ne bi naredili napak, zagotovo privede do tega, da je v fazi načrtovanja zgradbe potrebno izjemno kvalitetno sodelovanje arhitekta, investitorja, energetika in ostalih strok, da integrirajo vso zgodbo v energetiko. S tem imamo kar nekaj izkušenj in pokaže se, da je ob natančni analizi vseh vplivov energije v zgradbi oziroma vseh vplivov elementov, ki so v zgradbi in povezani z energijo, pripelje do energetskega koncepta zgradbe. In še več, kadar se nahajamo v kontekstu mestnih jeder, se trudimo in trudite se, da boste vsako zgradbo naredili energetsko celoto in te energetske celote povezali med seboj. Dovolimo, da bodo sodobni projekti, ki nastajajo dejansko izziv in jih čutimo, poskušamo jih čutiti, da so sovisni, ker se jih da videti, da so sovisni in ko bomo naredili v takem kompleksu pristop, se bomo zagotovo izognili resnim težavam, za katere smo ne nazadnje odgovorni vsi v tem procesu. Nihče se ne more omakniti iz odgovornosti, prvič ne iz osebne, drugič pa ne iz moralne odgovornosti, pa še po zakonu o graditvi objektov smo odgovorni, tisti, ki se ukvarjamo z gradbeništvom. Zato se trudimo, da bomo znotraj vseh projektov in objektov, ki jih delamo, naredili energetske koncepte, poskrbeli za minimalno porabo energije v zgradbi, poskrbeli za čudovito okolje, stalno zagotovljen sveži zrak in na tak način zagotovo lahko v 20 letih ali pa do 2050 naredimo tisto, kar smo si na nivoju Evropske unije zadali. Hvala lepa.